zuni, pa i nesem vreće gor, kad si strni tog moći, kad si mladio... Zimski večer je so pravi čas za domače ognjišče. Z besedo in pesmijo se povezujejo vse generacije. Z veseljem se ozremo nazaj, saj iščemo radost in navdih za prihodnost. Gala koncert Radia Ognjišče v soboto ob 20. na Prvem.